je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Ja, v čast nam je, da tokrat v studiju gostimo kar precej znanega Zasavčana, Izlačana, sicer zdaj ne živi več na Izlakah, gospoda Antona Urankarja. Dobrodošli v našem studiju. Hvala lepa. Ko ste izdali prvo knjigo, ne, svojih spominov, smo vas gostili v neki drugi oddaji. Zdaj pa je išla, lahko rečem, vaša druga knjiga, ali pa tudi prva, ne, ker si je zelo podobna s tisto prvo, pri založbi, pri Muhorjevi založbi, knjiga Zamolčane. To je ta knjiga, ja, ne? Ja. Najprej čestitko. Ja. Hvala lepa. Res lepa knjiga. Jaz sem jo z veseljem prebral. Pred kakšnim mesecem ste mi jo še čisto svežo podarili. Ampak preden se bova dotaknila te knjige, tudi naslova, ki je po svoje kar zgovoren, pa bi, glede na to, da ste poznavalec gospodarskih razmer v Sloveniji, da ste bili gospodarstveniki, da ste delali v energetiki, vas to, kar se zdaj dogaja v Sloveniji, navdaja z optimizmom ali ste mogoče razočarani? Ja, težko vprašanje. Gotovo sem razočaran. Gospodarske razmere, slika gospodarskih razmer je skoraj 120 tisoč nezaposlenih, potem upokojenci z nižjimi pokojninami, to je cirka 400 do 500 tisoč ljudi, ki živijo skoraj v revščini. To gotovo ni nekaj, česar bi se lahko veselili. Če me vprašate, kaj mislim o vzrokih tega, potem bi vi rekel, da so pomembni tri vzroki. Prvi je predraga država, drugi je ponesrečena privatizacija, tretji, ki ga ponavadi spregledamo, je pa razkroj vrednot. To bi bilo tisto poglavitno, ne? Tisto poglavitno, lahko pa še obdelava kakšno točko, če imamo čas. Ja, seveda, ko smo se pogovarjala, ste, preden smo se pripravljali na to oddajo, ste dejali tudi, da ko se je to lastinanje opravilo, ko smo prišli iz enega sistema v drug sistem, torej iz komunizma, prej socializma, v demokratični sistem, da so praktično na vseh teh vodilnih mestih ostali ljudje iz prejšnjega sistema, ne? Ki pa niso imeli nekih pozitivnih vrednot. Veste, kaj, o tem bi težko govoril, o pozitivnih ali vrednotah, ali so jih imeli ali ne. Lahko bi pa rekel, da so pravzaprav večina njih je uspela zavzeti te položaje po negativni selekciji, ki smo rekli. Tako, ja. To se pravi, da si lahko bil na nekem položaju, če si bil dovolj poslušen. In
tak kadrovski sestav smo leta 1991 prevzeli in če štejemo, torej v vsakem podjetju je bilo vsaj, vsi vodilni položaji so zavzeli, so imeli člani Zveze komunistov. In to stanje se je obdržalo, po mojem, do današnjih dni. Jaz iz svoje izkušnje vem, da so v podjetjih, ki sem jih poznal, pa tudi v našem, lastninili podjetja samo člani Zveze komunistov. Seveda, oprostite, seveda jaz ne mislim, da ni bilo nobenega, ki ni bil član, ampak večina so bili člani Zveze komunistov, kar je popolnoma jasno in tudi jaz nisem razočaran na tem. To je jasno, da se je tako zgodilo, sej zakonodaje je to omogočila. Zakonodaje pa na nek način omogočila tudi to, da bomo zdaj spravili v, pa so spravili v likvidacijo dve banki. Ko pa pogledamo, kdo so nekako upravljali s tema dvema bankama, pa vidimo, da ja, Forum 21, ne? Ja. Čisto po domače povedano. Ne? Vete, sej je to popolnoma jasno. Ja, pogledaj, to je bila ja taka velika politična sila. Na žalost svoje moči ni izkoristila za blagor naroda, ampak za sebe. In faktor banka in prav banka, to je še ena, še bi rekel, en primer nacionalnega interesa. Kaj pa je bil nacionalni interes? Nacionalni interes je bil, da moramo imeti svoje kapitaliste, pa če imajo kaj denarja ali pa neč. Namest, da bi mi prodali podjetje poštenmu, na trgu poštenmu kapitalistu, ki bi prinesel denar in bi država dobila denar za novo podjetje, za nova delovna mesta, smo ga dali za stojn našim menedžerjem, ki so, pa seveda niso imeli denarja in niso nič plačali. So se izposodili denar in tega ne bojo vrnili. In seveda so odplačovali tiste kredite iz tistih dobičkov, ki je ustvarjali podjetje in namesto, da bi vlagali v razvoj, so odplačovali kredite in dajali so iz žep in seveda podjetje je zastalo v razvoju in propadlo. Banke so stale brez vračila kreditov, ne? Seveda. In likvidacija. Zdaj bomo vsi lepo to sanirali. Mi bomo vsi plačali. Ta nacionalni interes nas bo drago koštov. Me zanima, če bo kdaj, kjer povedal, kuk nas v resnici je stal ta nacionalni interes, ki ga je pravzaprav najbolj goreče zagovarjal Forum 21. Ja, in njegov vodja Milan Kučan. Ja, in jaz bi danes v financah prebral. V letih od 2009 do 2012 je imel ACH, ki ga je vodil gospod Rigelnik. Nekdani predsednik državnega zbora. Ja, tako. 22 milijonov izgube. Menedžerji so se pa v teh letih razdelili 30 milijonov dobička. Vete, to je nerazumno. In zdaj, vete, jaz se vprašam, no, jaz bom pa zdaj tem revežem plačval tiste kredite. To nekako ne sodi v neko normalno državo. No, zato se nam pa tudi potem dogaja TEŠ 6, ne? Ja, vete, te šest, pa slovenski cestni križ, sta pa po mojem unikom v Evropi. Takih dragih cest po mojem v Evropi nisem kjer gradil. Vete, te šest je pa po mojem za slovensko stroko velika, velika blamaža. Vete, sem radoveden, če bi najdel kacga kapitalista, da bi to elektrarno za 1,4 milijarde kupil. Prepričan sem, da ni noben tukaj neumen.
Mi pa jo bomo, ne? Ja, mi pa bomo. Pa še verjetno kaj več. Mi pa bomo plačevali električno energijo. Za nas so rekli, da bo okrog 50 evrov na megavatno uro. Ne, ne. Uh-huh. 90 evrov. Preko 90 evrov bo. In ta nej se nej tekmuje na evropskem trgu. Ja, ljuba duša. No, vmes nam bodo pa še dvignili kakšne davke. Davek na dodano vrednost so že dvignili za 2 odstotni točki, pa za 1 odstotno točko tistega ta nizkega. Napoveduje se nepremičninski davek, potem so cene vinjete dvignili, zdaj se še neki pogajajo o centimetrih višina avtomobila. Človek bi se skoraj da smejal. Vedno se išče notranji sovražnik, zato je vedno prikladen Janez Janša. Če pa pogledamo, kdo se je v otu samosvite, recimo od 45. leta do 90. leta, vemo, kdo so vodili slovenske pa jugoslovanske vlade, ampak od samostojnosti naprej je pa vsaj 2/3 tako imenovane leve stranke, ne desne stranke, ne. Ja, vete, kar se tiče levega pa desnega, sem jaz vedno v zadregi. Se ne vem, kjer so levi, kjer so desni. Ne? Ker, pogledajte, levi, ne? Poznamo te stranke, vendar oni imajo največje bogataše. In nikjer v Evropi niso na levici bogataši, ampak so ponavadi na desnici. A imate na desnici kakšnega bogataša? Jaz ga pravzaprav ne poznam, mogoče je kjer, ne? Ampak bi rekel, da je to prej izjema, kakor pa pravilo. Na levi so bogataši in te ljudje bi si morali zamenjati vloge. Ne? Je pa zanimivo, tudi medijska klima v Sloveniji, ne? Vi ste razmišljajoč človek, razmišljate, znate se šteti 2 in 2 in še kaj drugega, ampak v medijih je pa vse nekako tako, ne? Ko je bila prejšnja vlada na oblasti, ko je sprejela kakšne ukrepe, ja, praktično je bilo pol Slovenije v Ljubljani ali pa v Mariboru, ki je župan mogoče ni bil prave barve, ne? Mogoče bil tudi slab, ampak zdaj se pa nič kaj ne dogaja. Ja, zanimiv, ne? Moramo povedati, da so se pojavili kak kockari na ulicah, ne? Ko so zaškripale gospodarske razmere. Danes škripa veliko bolje, veliko bolj, ampak noben ne misli, da bi bilo treba kaj ukrepati. Kar se tiče pa davkov, vete, jaz sem pripravljen dati svoj delež, ampak ta denar naj bi šel ne za odplačilo kreditov teh od Probanke pa Faktor banke, ampak za nova delovna mesta. Ali pa če ne za tiste reveže, ko nimajo kruha. Napovedujete prihod trojke? Vete, da mislim, da bi najbolj bilo, da pride. Zakaj? Ja, zato, ker sej naša vlada, nobena ne zmore obvladati položaja. Naprimer, Janševa ga ni mogla, ker je bila opozicija premočna. Zdaj, tudi ulica na nek način. Ja, in zdaj leva vlada tudi, stvari se niso izboljšale. In najbrž so, vete, potrebni rezi, pravi rezi. In jaz mislim, da so rezi v splošni sektor prva zadeva. Pravzaprav, prosite, prva zadeva, jaz mislim, da bi mogla biti, da država dobi nazaj bogatstvo, ki je bilo ukradeno. To bi bila prva naloga. Na Hrvaškem so kar zadevo začeli reševati uspešno. Ne? In druga zadeva, kakor sem že rekel, ne, bi pa zmanjšanje stroškov države. Poglejte, jaz sem prepričan, če žihar povem en primer. Jaz sem bil predsednik odbora za elektrogospodarstvo, odbora za razvoj elektrogospodarstva Slovenije. V elektrarni smo imeli 600 zaposlenih. To je bilo 6 ljudi na 1 megavat. V evropsko poprečje je bilo 1
človek na megavat. In jaz sem to velikrat že prej razmišljal in me je nekdo vprašal, za kako pa da vi da morate malo znižati stalež tak poprečje, kako se pa to reče? Sem rekel, ja, ga lahko. Sem rekel, lahko ga zmanjšamo za polovico in bo potem ostala polovica več naredila, dvakrat več naredila, sam en pogoj je, da gre ta prava polovica stran. Vete, in tako je približen v našem splošnem sektorju, v nekaterih, na nekaterih področjih, zlasti v oradniškem področju. Pa nekateri verjetno zelo dobro delajo, ne? Nekateri zelo slabo in tu pa zdaj, koga, kako oceniti, ne? Koga vete, dati. Vete, tukaj je pa zmeren problem. Ta je naš, ta pa ni naš. To pa je zmeram narobe. Mi še danes ne rabimo sposobnih strokovnjakov. Še danes jih ne rabimo. Mi rabimo samo naše in vaše. Ne? Tako. In žal, to, ne? To je razlika. Poglejte, jaz sem prepričan, da je pošten kapitalist se ne bi nikdar vprašal, a je naš ali je vaš. Ampak bi rekel, a ti znaš delati tole? To je pomembno. No, mi se pa gremo tudi prek medijev, eno takšno, po mojem, neumno igro, kdo bo vodja Luke Koper, čeprav verjam, da je bilo že v kabinetu vlade že vse dogovorjeno, pa potem dajo puhlico ven, ne, kako ni bilo dogovorjeno, kako je šlo mimo njih, pa se obadamo s tem, kdo bo predsednik neke stranke, ker je čisto nepomembno, vmes nam pa gospodarstvo propada. Ne. Ali pa smo zelo zgodovinski, ne, ko govorimo o kakšni proslavi, zvrsti se partizanskih proslav na tisoče vsako leto, zgodi se tudi kakšna proslava, ki opozori tudi na tisto, kar se je zgodilo po drugi svetovni vojni, pa že med vojno, ko so bili pobiti nepravno nekateri, naprimer proslava v Rotah. In potem cel mesec samo o tej proslavi govorimo, ne? Ja, zanimivo. Ampak vsi ti obrobni, bi lahko rekel, nekako za gospodarstvo, gotovo obrobni dogodki postanijo glavne teme in človek ne more drugače razmišljati, kot da odvrnejo pozornost od gospodarskih razmer, kar je popolnoma narobe. No, dotaknila sva se malce zgodovino. Vsega tistega, kar se je dogajalo v času druge svetovne vojne, pa tudi po drugi svetovni vojni. Veliko tega ste zapisali v tej knjigi Zamolčane, pa bi se najprej zaustavila pri naslovu Zamolčane. Nekateri bi mislili, da bi moralo biti Zamolčano, ampak Zamolčane, zato ker ja, govori o ženskah. Ne? Ja, Zamolčane, ja. Zamolčane so bile, vete, Zamolčano je pri nas zelo velik stvari. Ja. Mi bi lahko rekli, da smo mi, ko bi rekel, ena Zamolčana družba. Ker imamo tukaj Zamolčanga, na vsakem koraku smo neki skrili, ne bom naprej tega stavka nadaljeval, in to bi bile, vete, Zamolčane bile Zamolčane zgodbe. Ja. Zamolčane skrivnosti, zamolčane zablode, zamolčani zločini. Ja. No, jaz sem dal naslov to pa slovenske kmečke matere. Vete, ti so med drugo svetovno vojno same gospodarali na kmetijah z mladoletnimi otroki, ne, in držale deželo po koncu, da ni stradala. Nobeden se ni spomnil, nobeden zmagovalce se niso spomnili na nje. Da bi postavili slovenske materi, kmečki ženi, takšen spomenik. Mi pa še dan danes postavljamo spomenike Titu, ki ni drugega kot navaden zločinec. Ne? Veste, te vneme ne razumem. Me te spomeniki popolnoma nič ne motijo. Kažejo pač obdobje. Vete, vse smo vsi verjeli to. Tudi jaz. Jaz sem do enega pametnih zaključkov prišel vse, ko sem začel pisati svoje utrinke, pa zdaj, ko sem prišel,
In iz tega si zamišljam, da ljudje, ki v tem ne razmišljajo malo več, sploh ne vejo, zakaj gre. Kje ste mi že zdele? Ja, da je verjetno v Titu, spomenikih, da je nekdo verjetno mora ukazati vse tisto, kar se je zgodilo. Ne? Vete, kar se tega tiče, bi jaz takole začel, ker to, v tem sem veliko razmišljal. Vete, mi smo imeli osvobodilni boj. To je bila ena zadeva. Mi smo imeli revolucijo je druga zadeva, mi smo imeli obrance in to je tretja zadeva. Bi rekel, druga in tretja zadeva revolucije in domobrance so malo povezani. Ne? Domobranci se zgovarjajo na to in jaz si malo tudi verjamem, čeprav obsojam njihovo prisego, predvsem njihovo prisego. Vete, osvobodilni boj je slovenski narod vodu. In 95% partizanov sploh ni vedel, da je revolucija. Ni vedel to. To ni noben vedel. To je vedela peščica. Vete, in jaz zdaj ne razumem, zakaj ne povemo resnice, ker so nam to zlo pravzaprav napartili peščica ljudi. Vete, sploh niso vaši njihove imena. Važen je bila ideja, ki je bila pogubna. Tako je. Če dovolite, bi prebral to, kar je na platnicah vaše knjige, del vašega besedila, da bodo vsaj malce dobili naši gledalci občutek, o čem govori knjiga. Nismo se oddali Nemcem, ko jim je Hitler ob obisku Maribora leta 1941 ukazal, naredite mi to deželo spet nemško. In tudi ne partiji, da bi nas pojugoslovanila. Še več, Hitlerja bi zavrnil brez partije, podobno kot smo se za svojo samostojno državo odločili brez nje. Osvobodilni boj ni bil pravljica o partizanskih junakih, ki naj bi varovali slovenski narod, ampak je bila kruta zgodba o trpljenju civilnega prebivalstva, zlasti na deželi, ki je morala moče sprejemati nasilje enih in drugih. Če naj bi spomenik predstavil trpljenje slovenskega naroda med drugo svetovno vojno, bi moral upodobiti zamolčano slovensko kmečko mater z mladoletnimi otroki, ko od jutra do večera dela na polju, da preživi družino in goste iz hoste ter prenaša nasilje enih in drugih. To bi bilo pravo znamenje in pravo sporočilo. Med osvobodilno vojno in revolucijo je partija usilila svojo oblast slovenskemu narodu, slovenski narod pa je med osamosvojitveno vojno usilil partiji svojo državo. Ni več dovolil, da ga ta s prevaro kakšne nove dolomitske izjave izloči iz odločanja o svoji usodi. Vi ste preživeli drugo svetovno vojno, očeta so vam odpeljali v Dachau, mati je skrbela sama za vaše družine, vi ste postali na nek način oče. Vsak mečko opravila, seveda hodili tudi v šolo. 10 let sem bil star, 10. Ja. 33 letnik ste, ne? Ja. Bili ste priča tudi vsega tistega, kar se je dogajalo z tem zločinom v Orehovici. Pa bi mogoče še ta detalj malce pojasnili, kako je bilo, kako je prišlo do tega. Kako so včasih ženske, ki so bile doma, prosile partizanske enote, ki so jih zvečer obiskovale, da so jim kje skuhale, da so jim dale kje za pojest. Dajte, ne napadajte v krajih, ker se nam bodo maščevali. Ja, vete, to so dolge zgodbe. Bom jaz na kratko malo rekel. Najprej bom povedal, zanimivo, da sem jaz ta napad gledal iz sosednjega hriba. S kolesom, ki je zaropotal, ne, sem se ustrašil, ker sem se jaz za tem avtomobilom pelil. Ne. To je bil nemški... To je bil nemški, vete, kako se bo je rekli, da vem, ampak mi smo zmeraj govorili Marica. Uh-huh. In jaz sem mu
jaz sem ta avto videl, ko sem bil na sprotnem hribu, pa sem ga hotel ujeti in sem hiter vozil, ampak mi je ušel, ker jaz sem pač hotel videti avto. Pa to je bilo kje? To je bilo v Orehovici pred kmetijo Priman. In avto se je pripeljal po jazmih po klancu dol, jaz sem pa od spodi, je ena pot, mim Junkarja se reče, in tam sem jaz lovil ta avto, ampak je že odšel. In jaz sem se peljal naprej, sem seveda dirku, avto je ušel, pol je pa zaropotal. Jaz sem se pa ustrašil, pa kolo na ramo, pa gor v breg, In potem sem dolj videl, ko so, torej zdaj se spomnim, gorečega avtomobila in enega moškega s klobukom na glavi, ki je hodil okoli avta. No, seveda, jaz sem letel naprej, to je bilo sam pogled nazaj, pa tek naprej in sem gor se, gor se reče parkušenk, gor sem se obrnil, pa sem šel pol nazaj na cesto, In takrat gor, v Viši sem pa videl partizane, ki so se omikali proti Guljčniku po eni taki poti, so v gosjem redu. Ne. To je bilo recimo nekaj. To je bilo napad partizanov na to enoto nemško. Ne? To je bilo in tam so ubili dva? Tam so ubili štiri SS-ovce in med njimi tudi enega višjega oficirja. Vete, jaz teh šarfen firejo, pa ne vem, kako se, kakaj čini so to, ampak ta oficir, ki je bil tukaj ubit, je aretiral tudi mojega očeta. Aha, ja. Da so ga odpeljali potem. Ja, ja. Kaj se pa potem dogajalo potem? Ja, Vi ste verjetno prišli domov? Ja, jaz sem prišel domov. Ne, jaz sem se vstavil tukaj pri gostilni in sem podval, kako je bilo tako naprej. Ne? In potem je prišla pa nemška kolona SS-ovcev, tam v tej gostilni so pa, ne vem kako to, da so povedali, da so mene zaslišvali, koga sem videl. Vete, se ne spomnim, jaz sam vem, da me je tist nemški oficir zaslišval, je imel brke. Kaj sem povedal, ne vem, nič pomembnega nisem mogel reči. In to se, takoj smo povedali, da bo maščevanje. Dej, pred to domačijo, ki je bil napad, ne, je bila moja teta. Ne, in mi smo takoj šli po teto, ne, ja po teto smo takoj šli, ampak ni hotla jeti. Je rekla, da ne bo šla. Ne. No, zgodba je še dolga, jaz ne vem, če jo pripovedujem naprej. Torej, zločin se je zgodil. Jaz sem zdaj najdel v knjigi Uporne izlake od Vinka Kramarja poročilo nemškega oficirja, ki je poročal komandi, kaj se je zgodil pri napadu in kaj so naredili. Torej, ta zločin je on opisal v svojem poročilu. To sem jaz, jaz sem ta dokument iskal v slovenskem arhivu, nemški, ampak ga nisem najdel. In zanimivo, ne, sem pa njegov prevod najdel v tej knjigi in seveda sem ga tukaj dodal, sem tudi napisal noter, da je to napisano tam, tam je veliko napisano, jaz sem pa napisal sam tisti del, kjer je ta oficir nekako opravičoval svoje dejanje. Ne, ne vem, a je opravičoval, je bilo sam poročilo, ampak je v tej smeri. On pravi, mi smo najdeli tega dva, ki sta bila ustreljena pred to domočijo sopotnik, ne, In smo vprašali tiste ljudi tam, kaj je to bilo, kdo jih je obol, kje so bili ti, pa so ti rekli, da oni nič ne vejo. In on tam zaključuje, ja, to je bila pa velika laž. Ne? Vete, in če bi oni rekli, da so videli, ko so partizani prileteli, pa so jih postrelili, ne? Te SS-ovce bi najbrž teh hišno požgali. To je bila usodna zadeva. Ta odgovor je bil usodna zadeva, seveda pa
ti niso upali povedati. Če bi to povedali, koga vse to, ker mi smo bili zastrašeni. Če boš kaj povedal o nas, te bo zmanjkalo. To je bila grožnja stalno prisotna. Se pa dogajalo, ne, zvečer. Včasih so potrkali partizani, hosteli ste jim rekli tudi takrat, ne. Včasih so se pa tudi pod krinko so potrkali Nemci, ne. Vete, to je bilo trpljenje. In če so to, matere vete, odprle in dale kakšen hleb, kos kruha, so potem drugi dan prišli Nemci in jih odpeljali, ne. Ja. Ste pomagali partizanom. Mi smo jim rekli raztrganci, ne. In vete, nikdar nismo vedeli. Torej, trkanje na okno, to mene še zdaj presune. S strahom. Ja. Vete, mama je rekla 5, pa se oglas. Star sem bil pa 11 let. To so bile težke zadeve, ne? In vete, pa tudi, zdaj te pogledajte, če takole razmislimo, kdo pa je bil največja žrtev tega načina boja, tega osvobodilnega boja? Ja, civilno prebivalstvo. Civilno prebivalstvo, pogledajte, do konca leta 1944 je ponavad bilo takole. Partizani so prišli, ali pa prileteli, takole se je govoril med ljudmi, pokal, pa odletel. Mi smo pa ostali. Pa čakaj, Boga bo. V Angliji so pa drugače ravnali, ne? Ja, zanimivo, ne? Kako so pravzaprav Angleži nedosledni. Na tistih otokih so, ob francoski obali, so jih zasedli Nemci, so Angleži prepovedali vsak upor svojim državljanom. Da ne bi prišlo do mečevanja. Nas so pa vzpodbuja, da se tako borimo. To je nedosledno. Poglejte, vsaka civilizirana vojska najprej ščiti civilno prebivalstvo. Ja, pa, slušajte, kdo pa je bil, kjerga so pa bili v Frankolovem? Koga so? Ja, civile, ki so jih navlekli iz dahov in vseh zaporov, so jih tam ubili 100. Zaradi tega, ker smo mi enega visockega oficirja uspeli počiti. Ne. Ali pa v Dražgošah tudi, ne? Seveda. Dražgoš je isti primer. Vete, kaj nam je pa koristila ta slava? Kaj nam je koristila ta slava, če danes gledamo? Kaj bi rekli te ljudje, ki so morali zaradi tega umreti? A ste vi za to, da se tako le dogaja? Vete, sem pripričan, da bi rekli ne, ampak ne morajo govoriti. Vi ste v knjigi napisali tudi, da so matere pogosto prosile partizane, ki so se pred kakšno akcijo prišli malce pogret. Prosim, ne streljajte v kraju, kjer se nam bodo maščevali. In ena taka akcija je bila, pa je mitraljez zatajil, ne? Ja, zanimivo. Ampak verjetno je imel tisti partizan, ne vem, vest, pa je rekel, res boljše, da mi zataji. Ja, vete, to so bili 3 partizane, komandir, pa 2 mitraljezca. Vete, so bili tako slabo oblečeni. -10 stopinj. Vete, take, bi rekel, take bluze poletne za 30 stopinj so bili oblečeni. Vete. In, vete, napadli bi mogli ene Ukrajince, ki so se vozili iz Trojanov v Zagorje. Zmeram se mi po zimi, ne? No, in kukor, jaz sem jih pelil na položaj, pa sem šel nazaj, pa tako naprej. In smo čakali, kaj bo. Še prej pa prosili, ne? Ja, seveda smo prosili, ampak to je zgodba, kjer bo prebral, je not napisana. Ampak potem je mitraljez zatajil, ne? Ja, pogledajte, mi smo čakali, kdaj bo zarabotal. Jaz sem gledal pri kozovcu, koga bo, a so se pa kozaki pelali mirno naprej. Potem so prišli še partizani nazaj in so se spet malo pogreli
in so rekli, mitraljeza se zadajila. Ja, tako, takrat smo se rešili. Ker sledilo je maščevanje, ne? Ja, bi maščevanje, tako ko rehoc. Isto, isto zadevo. Ja, ampak zato smo pa vedeli sam mi, naša domačija. Ker pri nas so bili po najkrajši poti do tega položaja, drugač bi pa cel okoliš. Pa takrat ni noben vedel. Mogoče še en vidik knjige. Vi ste popisali tudi potem povojno dogajanje, kako so bile obvezne dajatve, že tako kmetje niso imeli nič, kako se je vaša mati pogosto uprla. Tudi uprla, ko so želeli nekaj podobnega kot v Rusiji, kolhoze oziroma zadruge ustanoviti. Je bila kar uporniška ta vaša mati. Po drugi strani je pa bil oče, ki je bil v Dahavu. Ne bom rekel, ni bil na pravi strani, ampak ne vem, če nisi bil v partizanih, če si bil v nemški vojski, če si bil v Dahavu, si bil skoraj da nekakšno drugorazredni državljan potem, ne? Ja, gotov. To pa, če bi bila še, če ste bili verni tudi, ne? Veste, to je zanimivo. To je bilo pomembno posebno takrat, kada se je šlo za položaje. Torej, položaje so zavzeli po mojem povrstnem redu najprej v scenariji, pol partizani, pol pa, pol je bilo pa vprašanje, taborišni, ki so bili zmeram problematični, sploh pa tisti, ki so prišli iz nemške vojske. Moram povedati, da mojega očeta so zasliševala udba še 10 let po vojnu, ko sem jaz hodil v gimnazijo v Trbovljah, so prišli pa sprašvali pa tako naprej in jaz sem na vratih poslušal Boga in se spomnim, da so zmeram na čije temo od Boga, kako je pa Dil se obnašal. Od Dila to je bil pa eden od tistih obsojencev na dahovskem procesu, ne? Montiranih procesih. Ja, no in moj oče je rekel, to je bil pa fešlok. Ne vem, je ne le što govoril, ali kaj. Je rekel, smo šli mim skladovnice, kjer so bila trupla in smo videli, pa je on videl in rekel, to je pa Slovenc. Je rekel, dajmo ga zgrab, pa ga nesmo nazaj. In ta Slovenc je preživel in se je vrnil domov. In potem dahovski procesi, ne? Vemo, kaj se je dogajalo, javna obsodbe, montirani procesi, ljudje so bili obsojeni na smrt, samo zato, ker so preživeli Dahov, ne, na nek način. Zdaj, nekateri so celo še potem na Goli otok odpeljali, državljanske pravice so zgubili, premoženje. Samo zaradi tega bi človek delal, ker so preživeli, ne. Ja, zelo zastrašil. Mati je pa to čutila, ne? In se ni pustila, ne? Ne, ne, moja mati, jaz se spomnim teh dveh oficirjev, ki sta prišla pravzaprav nagovarjati ali ukazovati, da moramo jeti zadrugo, ne? Oče je bil bolj dojemljiv, bi rekel, jaz na oziroma se je nebrž tudi malo bal. Mama je pa oprostite, en cajt poslušala, pa je rekla, pa je imela vile, ne, ker smo tam se nos pravili, pa odarla z vilem po tleh, je rekla, če v što naredil, te bom ubila. Se ni pustila. Ne. Pa smo nehali govoriti o zadrugi, pri nas, ne. In te zadruge so propadle. A zakaj? Zato, ker je bil odpor prevelik. In zdaj se zamislite, spet osvobodi. Že takrat odpor, ne? Kmetov spet, ne? Ja, ja, to je bil pa, to je bil pa, vete, takrat so se pravzaprav prvi zavedli revolucije. Da se lahko jim zgodi po obratni smeri, ne? Ja, da bojo zbili kmetije. Takrat so se prvi zavedli, da se pa zamislite, osvobodilni boj, revolucija, domobranci. Proti komu je bila pa usmerjena revolucija, se vprašam, jaz. Ja, vete, jaz nisem družboslovc, bom težko povedal, ampak praktično. Proti tistim, ki je kaj imel. Torej, proti kmetom vsakakor.
ker so torej, imeli zemljo. Zemljo. In možete misliti, 60% prebivalstva je bilo kmečkega, torej večina. No, vseeno se jim veliko pobrali, ne? Ja, in torej, revolucija je bila usmerjena proti večini. Jaz sem inženir, ne? Jaz ne moram biti natančen tukaj in mi je dovoljen, da je tudi malo povprečen. Kmetom so veliko pobrali, ne, z nacionalizacijo, krivi, ne krivi, veliko so pobrali, pa vseeno so se kmetje kljub temu uprli, se potem z industrializacijo se je tudi začel kmečki živelj preseljevati v tovarne in so spet kmetije propadale. Pa se lahko zdaj, če sporednico potegnava, zgodi, da bodo spet kmeti tisti, ki bojo rekli ne, kar se tiče nepremičninskega davka, ne? Vede, jaz mislim tako, da je kmečko prebivalstvo zdravi del naše družbe. Kjer se ohranja slovenstvo, ne? Ja. Zdravi del in, vete, pravijo, da vsaka stvar len zaj trpi. Ja. Ja. Vi ste, kar predvsej lepega, pozitivnega napisali tudi o cerkvi, ne? Oziroma, kjer se je tudi slovensko govorilo, pa predvsem o tistih božjih zapovedih, za katere bi bilo dobro, da bi se jih držali. Vete kaj, jaz bi tako začel razmišljati. Vete, skus smo poslušali o sovražniku, ne? In eden od sovražnikov, najhujši je bil klerikalizem. Vete, jaz sem se zmeraj spraševal, kjer pa so ti ljudje ta klerikalizem, vete. Pol sem se spraševal, kdo pa je ta notranji sovražnik. In vete, enkrat jaz sem bil tudi član partije, ne? Sem sicer 82 leta izstopil in so je bilo eno pismo, ki smo ga mogli razlagati in v nekem notranjem sovražniku in jaz sem tam na tistem, ki smo to obravnavali, rekel, dejte nam vendar enkrat povedati, kje je ta notranji sovražnik. Da ga zagrabimo za roge, pa bo enkrat mir. A vete, kako so naredili? So rekli, veš koga, ti urankar ne veš, boš pa ti tole razlagal zdaj naprej. Vete, zanimivo, ne? Vete, in jaz, seveda, jaz sem disciplina, niran. Če smo se odločili, da gremo v kje, nima smisla, se ne moram nič narediti, edin lahko propadem. Pa sem rekel, ja, bom jaz poskusil to. Seveda sem jaz to študiral, potem sem pa vprašal, ti, koga pa to pomeni pravzaprav? Sem rekel, veš, jaz ne vem, ampak moram tole povedati. Ja, nisem vedel. Vete, to so bile ena namigovanja, ki niso nikoli pokazala, kdo je tist. To se pravi, zmeram si mogo mirkati, da ni ta to. Vete, to je v nekem smislu otroče, je bilo pa tragič. Pa učinkovito, ker tudi o povojnih pobojih nismo nič vedeli, tudi vaša generacija nič, v Golem otoku nič, se je pa slišalo nekaj, ne? Da ja. se vam pa lahko to zgodi in so bili ljudje previdni, so molčali. Vete, strah iz vojne se je nadaljeval tudi v socializmu. To, vete, to je, torej ta naš socializem, to je bil totalitarizem. Kot je bil nacizm in fašizm. To, seveda, to je bila totalitarna država, diktatorska in pač, vete, mene niti, ko se je zgodil in ko se je enkrat zgodil, se je zgodil, ne? Zato pač jaz bi rekel, da je bil slovenski narod prevaran. Če zdaj takole gledamo, pogledaj, peščica je odločala od revolucije, posledice so pa, ne vem, kako bi povedal, gromozanske, se opravičujem. In zdaj pogledaj,
posledice te revolucije in vseh dogodkov, te posledice so pa naprtili slovenskemu narodu. To je narobe. In jaz mislim, da je treba revolucijo ločiti osvobodilnega boja in tis, kar je kriva revolucija, ne prevzame revolucija, ne pa slovenski narod. To revolucijo pa je vodila peščica ljudi. In vete, njihova imena sploh niso več pomembna. Pomembna je ideja, ki nam je naredila tako tako škodo. Pa se vam zdi, da se še vedno tudi zdaj v demokratični Sloveniji išče notranjega sovražnika? Ja, jaz bi rekel, da je to preljubljena zadeva. Učinkovita? Ja, preljubljena in učinkovita. Seveda ne bi bila preljubljena, če ne bi bila učinkovita. Ne? Veste, jaz se naspomnim, da bi bila kdaj partija kriva za kak spodrslaj. Nikdar. Nikdar niso najdeli, če so pa najdeli, so najdeli enega posameznika, ki je reveš, nije monec te. Ne. Z menem je bil kriv nekdo, ki ga nismo mogli prijeti. Sveda, ta tehnika pa zgleda, da se obnese tudi v kapitalizmu. Sam bi jaz bi rekel, da moramo biti previdni z našim kapitalizmom. Vete, jaz mislim, da se, to je divji kapitalizm. Takega kapitalizma, po mojem, gotovo v Avstriji nimajo, še manj pa na Švedskem ali kje drugje. Mi moramo ustvariti ljudjem prijazen kapitalizm. Tak, ki spoštuje dobro delo, pošteno delo in poštenega državljana. Vete, socializem je hotel imeti hlapca. Vete, v socializmu ni bilo tako, da jaz bil ti lahko pokončen. Ti si mogel Boga. Tako, ko so gor rekli, tako si ti mogel delati. Vete, kapitalizem bi pa lahko, pri nas do tega še nismo, imel pokončen ljudi, ki so ponosni, ki ne bojo dopustili, da se bo lastnik iz tebe norca delal, če si ti dober delavc. In pogledajte, kaj se nam je zgodil, tiste boge delavce, ki smo gledali od SCT in tako naprej. Ali pa, ki so Stožice gradili. Vete, katastrofa, ljuba duša. In zdaj, kdo pa so bili te lastniki SCT-ja? Iz foruma 21 so bili to. Ja, Bog pomagi, no. Ja, a vete, da se jih ni, ne vem, a so te, to zadevo kdaj rešili ali ne. Jaz sem se sam, bi rekel, na jug mi šlo. Ko ste videli, kaj se je zgodilo s tistimi, ki so gradili, ne? Ja, tisti, ki so gradili. V težkih razmerah. Ne, pogledajte, na mož tacga pridnega človeka okolj prinašati. Ja, ljuba duša, ti si lahko strok, ampak ne smeš delati krivice. Tu pa je pokleknila pravna država, pa tisto, kar ste prej rekli, da postajamo narod brez vrednot. Ne? Ja, vete, da je zanimiv, vete, da danes biti pošten in to je že po mojem skoraj psovka, tako kot je bilo socializmu. Biti pošten. Vete, zdaj poštenost vsak po svoje razume. Ne vsak, ampak veliki jih razume tako, vete, najprej moraš biti pošten sam. In to temeljito razčistiti pri sebi, kaj je to poštenost. A je to pošten, da ti na vse načine skušaš dobiti en privilegij. To ni pošten. Poslušaj, jaz bi rad živo v družbi, ko meni treba ne sprašovati, da bo jedn nekaj zrihtil. Ampak, da bi jaz kot državljan lahko šel tja in si to uredil. Tako družbo se jaz želim. In jaz sem mislil, da bo ta naš kapitalizem to storil. Ampak zaenkrat mu to ni uspe. Očitno ni bil v pravih rokah, kaj ne? Ja, vete,
težko odgovorim na ta vprašanja. Najbrž ne, ne, ker ni bil v pravih rokah. Zdaj ste me malo zagato spravili, ker bi bilo treba odgovoriti, kdo je to bil. Jaz bi takole rekel, kdo pa je bil oblikovalec te politike. Gotov so bile leve vlade. Tri leve vlade so do zdaj imele vse v rokah. Torej vlade Janeza Drnovška, potem Boruta Pahorja in zdaj. Ja, in vmes je bila še Janeza Janše. Zdaj, to primerjava, kjer je bil bolj uspešen, kjer menj, se ne bom jaz dotaknil, ampak jaz bi rekel, zadnja Pahorjeva vlada je naredila ogromen dolg. In zaradi tega moramo mi danes tako zašponati zadevo. Ki pa jo ponavadi na nepravem koncu. Jaz se vam zahvaljujem v tem studiju. To knjigo, jaz verjamem, da si boste vzeli v roke. So v knjižnici, knjigarnah, pri Mohorjevi se da dobiti, verjetno tudi pri vas, kakšen izvod. Bo pa tudi predstavljena enkrat novembra v Zagorski knjižnici. Zato, ker pa za te iskrene besede pa nekaj dobrih naukov. Hvala. Hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam za pozornost in pozasavsko srečno.